Sonce je zašlo. Nekdo se sprehaja skozi vas. Počasi se približa hiši. Sveti Miklavž se radovedno zazre skozi okno. Angel, poglej! Moje otroke, kako težko me pričakujejo. In poglej, kako pridni so. Zvečer so vse pospravili svoje igrače. Angel moj, zato poglej v okna in poberi pisma, ki so jih otroci nastavili zame. Pojdi in mi jih prinesi. Zelo težko čakam, da jih odprem in preberem, kaj so lepega napisali. Pojdiva naprej. To noč morava obiskati še veliko hiš. Rožle pa Senja, a bi mi zdaj napisali pismo Svetemu Miklavžu? Ja! No, prita sem. Če se je zmenila. Zdruga vzem. Ej, Fanta, zakaj si pa Rožle to naredil? Zdaj boš pa ti dobil črno piko. Ne! Vama zdaj nekaj povem. Kaj? Da Miklavž gleda skozi okno vsak dan vse otroke. Zvečer, če se lepo igrajo, pa veste, kaj Miklavž nos? Kaj? V hiša. Same lepe stvari, dobroto, pa da smo mi prijatelji v družini, pa da se imamo radi. Ja, mami, ampak jaz bi traktor, berirko, burdužer, bager. Se nekdaj bojo odnesel pisma? Po noči? Ne, mogoče danes v noči. Po noči? Jaz tudi ne, sem šla pred lan, od tega sem si spiralno zlomila krila, veš? Ojoj, greva kamen, skar je papir. Pela. Kamen, skar je papir, Jezus, zmakala, ti grem zgon. Ej, stara, a sem že gor. Sprosti, da pa dol pogledat. Jaz pa gor ne. Nebo se je obarvalo rdeče. Ljudje pravijo, da takrat angelčki pečejo piškote. Pa jih res? Oh! Ej, zaspane, a ti si sala tako mat? Si. Oh, to, dobra. Odlična. A ti ni vpet? Ej, a ste bile vedno zanič na koncertu od Marka? A res, veš kaj ti povem, Elvis se stokrat boljši. Oh, daj nam bo Jana predstavlja, kako bo poslal. Ti pa to je Jan. Ej, kaj ste to? Kaj če bi malo stišali muziko pa začele delati? Kaj če nas nada angel sliš?
Se veste, ko je bilo nazadnje, ko nas je slišal, sem tistim vojakom iz prve svetovne boje smo mogli štumfe prd. Jaz se tega ne grem še enkrat. Čaki, kva, a tisto so bili štumfi? Ne, makaroni. A loh nika ta vidve, meni nič ni bilo krivati. Pa to je ti vse, te zora! Muska otišate pa mi. Kaj prefutate ko enemu kurniku? Z naročili zamujamo. Dve tone naročil smo naredile, 10 jih moramo pa speči. Pa še polno enih posebnosti imamo, tle noter imam napisan. Prosim, če mi to imaš. Ena tona brez jajc. Ena tona brez glutena, ena tona brez laktoze, ena tona veganski, čakaj, kaj pa tle piše, ena tona oreo kroglic. A kjera mogoče ve, kaj je oreo? Jaz vem. In? Čokolade, iz, dol, iz zemlje. Bomo zrihtali? Bomo. Ok. Aha, tukaj še klicajmo pri jajcih. Aha, tukaj piše, da jajc ne bo dovolj, ker imajo kurje, po porodno depresijo. Spet. Zdaj pa poslušajte recepturo. Danes delamo medenjake. Maja! Kaj delamo danes? Ne vem. Medenjake. Kje se te to pržge? Same ikonce so. Lucija, jaz se ne razumem. Ja, ja, daj mi raj knjigo, daj mi raj. Knjiga, izvoli. Te čakajte, da vidimo. To je star recept moje tete Mare. 250 tisoč gramov sladkorja. 250 tisoč gramov masla. 500 tisoč gramov moke. 300 jajc. Ena velika vreča pecinega praška. Ena velika vreča vanilijevega sladkorja. Priprava. Si vidim, da vse veste. Gremo delati. Povaljamo, povaljamo, utisnemo, utisnemo, zapečemo, zapečemo, pomalcamo, pomalcamo. Kako ne mora tako hitrej mešati, no? Zdaj, zdaj še nič ni razmešan. Iva, drž. Mir bo. A se nisem mogla kaj lažji, kad se povaj, no? Ej, sad spazi, imam na ovore sipo. Wow! Daj, tri puko! Wow! Ej, opa te, kada se neki žgatom zadi. Dan je bil, a? No, pa smo angelčki moji. Pridni ste bili. Zdaj si pa eno vročo čokolado zaslužimo, a ne da? Ja, ja, vročno. To, to je vzkukal, a si to jav? Jaz ne. Ti si te vzkukal, no, treba lonca pomiva. Samo sveti Miklavž sedi zamišljen. Iz nebes gleda dol na svet in se spominja časov, ko je hodil naokrog po svetu in nosil darila. Sveti Miklavž. Življenje dobrega moža. Nekoč se je v daljni deželi v vasici ob morju rodil deček. Starša sta si dolgo želela tega otroka, a ga nista mogla imeti.
Skoraj sta že dočakala starost, ko jo je razveselilo prelepo čudežno dete. Vedela sta, da je bil Božje darilo in sta ga poimenovala Nikolaj ali Miklavž, kar je pomenilo junak človeštva. Nikolaj je rasel razumnega, krepostnega in dobrega mladeniča. Vsem se je ravnal po sinu Božjem. Njegov stric je bil tamkajšnji škof. Opazoval je dobrega dečka in rekel staršem, da v dečku vidi nekaj čistega, nekaj Božjega. Ta deček je poklican, da služi Bogu, je rekel. In Nikola je privolil svoje poslanstvo. Odšel je stricem v bližnji samostan in tam postal duhovnik. Bil je predan svojemu delu in učenju. Nekoč se je stric odločil, da odide na romanje v sveto deželo. In zato je Nikolaju prepustil duhovno služenje in cerkev. Zaupal mu je in njegov dobri nečak ga ni razočaral. Potem pa se je zgodila velika tragedija mlademu duhovniku. Nikolaju sta starša umrla zaradi kuge in mu zapustila veliko bogastvo. Izguba ga je zelo potrla, a v njuni zapuščini je videl priložnost, da naredi nekaj dobrega. S tem bogastvom bom pomagal bolnim, ubogim in revnim. Ravnal se bom po zgledu Sina Božjega. Odpovem se vsem posvetnim dobrinam in jih dam ubogim. Je sklenil mladi Nikolaj. Vedno je opazoval, kdo vse potrebuje pomoč. Po noči je na skrivaj puščal hrano, oblačila in denar vsem v svoji vasici, ki so tega potrebovali. Ljudje niso vedeli, kdo je skrivnostni dobrotnik in Nikolaj je skrbno pazil, da ga nihče ni videl. To skrivno obdarovanje je ohranil do konca svojega življenja. Nekoč je izvedel, da se je neki vaščan tako zadolžil, da so bile njegove tri prelepe hčerke v nevarnosti, da jih upniki prodajo v suženstvo. Tako ubogih deklet ne bo hotel noben spodoben mož, pa naj bodo še tako lepe. Mladi duhovnik tega ni dovolil. Na skrivaj je pustil mošnjo cekino na pragu hiše ubogih deklet. S tem denarjem je njihov oče lahko dobro umožil že takoj prvo hčer. Ko je prišel čas samožitev druge hčere, je Nikolaj spet pustil cekine na pragu hiše. Oče je bil tudi tokrat presenečen in ni vedel, kdo mu pomaga. Ko pa je prišel čas za možitev najmlajše, se je oče skril in čakal na skrivnostnega dobrotnika. Nikolaj je tudi tokrat prišel in oče ga je prestregel. Zahvaljeval se mu je za dobroto. Dobri mož pa ga je prosil, naj nikomur ne pove. Dolgo se je oče trudil, da bi skril, da ne bi nikomur povedal. A na koncu je vendarle vsem povedal. In tako so ljudje izvedeli, da jim pomaga Nikolaj, sveti Miklavž. Na skrivaj jim pušča darila in jim pomaga. Sveti Nikolaj ali sveti Miklavž je naredil v svojem življenju veliko dobrega. Rešil je mnoge ljudi in postal njihov zavetnik. Prinesel veselje in radost in zdravje mnogim otrokom. Še zlasti njim je rad dal lepa in sladka darila. Otroci, sveti Miklavž to dela še danes. V tem času se po jamah in gozdovih nekaj zgane. Samo toliko, da bi strašili poredne in lažnive otroke.
spodijo se hudobe. Letos vidim, da se na zemlji dogajajo čudne reči. Tale COVID vam jo je pošteno zagodel, ampak nič za to. Jaz pridem do vas tudi letos, kot vsako drugo leto doslej. Samo bolj moderen sem moral postati, da me lahko vidite in slišite. Moji angeli so mi pripravili studio, da vas sedaj lahko pozdravim kar preko telefonov, tablic, računalnikov. Kako ste torej, otroci? Kaj pogrešate vrtec, šolo? Tudi jaz jo, res, prav res pogrešam, ko vas gledam iz nebes, kako se pridno učite, kako čepljate v svojimi prijatelji in zbirate dobre ocene. Pa tisti v vrcih, kako ustvarjate svojimi vzgojiteljicami. To leto se žalost uživo ne moremo videti, vam pa obljubim, da bom po noči, ko vam prinesem daril, prišel prav do vsakega in ga prav nežno pobožal po obrazu. Bodite veseli, naredite jaslice, postavite jelko in si z družino polepšajte praznični čas, ki prihaja. Posebej pa mi obljubite, da boste do novega leta vsak dan naredili kakšno dobro delo. S tem boste še posebej razveselili mene in pa vaše starše. Angel, sedaj pa pojdiva in se spustiva na zemljo. Thank you.